Lepo vas je videti na našem drugem dogodku Pogovor ob kavi, kjer gre v bistvu za bolj strokovne vsebine in ponavadi res povabimo otroke mlade, tako da hvala lepa za vaš odziv, glede na to, da ste vabilo dobili prejšnji teden. Današnji Pogovor ob kavi se pa imenuje Kako ohraniti naš otok miru. Prijeten pozdrav. Otok miru, to je Slovenija kot Slovenijo, kako naj ohranimo, da bo Slovenija ostala mirna, da na njej ali v njeni bližini ne bo divjala vojna, ker kot veste je trenutno v svetu 56 žarišč oziroma samih spopadov. In naš današnji sogovornik, veliko čast mi je, da se je povabilu odzval, gospod Matjaž Špat, predsednik taboriščnega odbora Ravensbrück, sem pravilno naglasila, in pa član stalne delegacije Republike Slovenije v Mednarodni zvezi za spomin na holokaust. Namreč jutrišnji dan, 27. januar, je Mednarodni dan spomina na žrtve holokausta. Še predno pa gospodu predam besedo, si bomo gledali en film. Erika se je rodila leta 1951 v Murski Soboti. Oče je bil prevoznik, mama je imela manjšo trgovino. Pa dobro jim je šlo. Brez predsodkov so se družili s katoličani in protestanti. Duhovniki so se sprehajali, katoliški, evangeličanski in židovski, skupaj. Vojna pa je spremenila vse. Jeseni 1943 si je morala nadeti rumeno židovsko sveto. Najboljša prijateljica pa je ostala najboljša. Jaz sem sama v šolo, če me je videla, ljubila drugi stranice. 26. aprila 1944 so na vrata družine Pust potopili mačarski žandarmi. Oče je iz kristalne mize vzel mali zavorček. Da odprl na pogledu, to so me prišli. Potem pa je mali zavorček pospravil nazaj. Veste, kaj je bilo tam noter kruh, ker nas vhodil kaški bilo skupaj. Vedel je, da jih čaka. Odrešiti jih je hotel Gorjak, a ni mogel. Prekmurske žide so zbrali v sinagogi in jih predali v srce. Videli smo bili vsekaj, da je bilo to, da smo videli svojo. V Čakovcu so jih še enkrat pregledali. Če imamo se kaj zvrtnil, ali je denajem in tega, Inačka ni življenje, vsakič videla očeta. oče mi je vljučala. V Auschwitzu bo odpeljali projektno izpodbo. Doktor Mengele v Angelu smrti sta bili Erika in sestra za njim, približno enako veliki, enako oblečeni. Ali sta dvojčice vpraša. Mama je rekla, ne, pač pa mi hočemo delati. Poslal jih je na levo, staro mamo, teto in sestrično, po 40 na desno. Ona je tehnika, nisem Ko so ravno sežigali njihove svojce in se je izpilnikova ljudi in se je širil smrad, so na vprašanje, kaj tu počnejo, dobili odgovor. Dala kaj če je vkruh. Mama je čez noč posivela. Nikde tak so ubil, to je pa odvrata. Najprej so jih poslali v karantenu. Večkrat so morale gore stati na tem plaču, ko so si nemški tovarnari ogledovali in zbirali najmočnejše ljudi. Počivini. Ljudi, ki so še deli moč za kakšno delo. Po 3 tednih jim končno detovirajo številko. Spet najčisto in veliko eno osnoto. Naj bodo srečni, zdaj so vsaj v evidenci. Če se daj umrejo, jih morajo črpati seznama. Tam smo mi bliž rečni, da smo definirani, vedeli, da bomo delali. Težaško delo je bilo to. In smo mogli vsegi roke tako, nam so navizeli uteho, in smo našli za Auschwitz, par kilometrov dalek. Jesen se je bližala in mamo je zvedlo, da sta ji Erika in Šarika kupila jopico. Pili? Nismo jedli. 2 dni sta jedli.
Sestro sta bili v revirju, hudovodni. Skupanimi krompirjevimi oluki jih naskrivaj nabere na dvojišču nemške restauracije, bilo drži pri življenju. Vsako noč je šla na svoje poslanstvo. Se mi dala, ko delam za mamo. potem pride marš smrti. Erika v koloniji je okoli 58,000 taborišnikov, ki so jih nacisti vzeli za živi zid na pohodu smrti. Njeno mamo in sestro so pustili v taborišču, tako kot 7800 bolnih in onemognih. Odločila se je, skočila v visok sneg in čakala, dokler kolona ni odšla. Hodila se je v taborišče k mami in sestri. Brez njih ne bi preživeli. V enem skladišču je našla konzervo zelja. Kotalila, kako nismo ga vzdignili po drugemu in mama je bila presrečna, da je lahko skupala tiste bokom vode, smo imeli kaj za njih. Če 10 dni pridejo svoboditelji. Prosim. Isti dan ne gredo tudi na sebe. Mama je tehtala 25 kg, sestra pa vseh 20. Kot otrok nisem stala, ta energija je ostala čez mene. Koliko bi se popravi, pa si preveč čustva. Danes Erika Furst svoje sonarodnjake lahko našteje na prste ene roke. Njen oče, pa šesti, pa moja mama. So trije ostali živi. Saj so tudi njim rekli, ne vračajte se domov v prednji. Moj oče z Amerike sam vam to najboljša. Hrana, stanovanje, šola, zaposlitev. Ne, ne gremo domov. Gremo se počko, To da ni bilo. Bil pa je uničen dom, pa tako sprem sosedov. ena soseda je rekla, da je imela pekilo, vam je prinesla v Lepovo potiso, druga soseda vam je pa malo naravnih kruh. Prijateljica je prinesla čevlje v črnokare za prvi dan v šoli. Prvi dan so se sošolci zgrnili okrog njih. Me spraševali, kako se potem so se zmenili, pa ni več. In tako je ostalo lepo. Mi smo govorili dolgo, kako da je to tabu. Premoženje predpunskih židov so leta 1954 nacionalizirali. Erikina mama je postala delavka v nekaj njeni trgovini. Danes Erika Furst po nekaj mesecih pogodbe za starejše spet živi v svojem stanovanju na Vrtni ulici 4. V enem od 4 blokov, ki so se rasli na mestu, kjer je bil nekdaj njen dom, na Velikem vrtu. Vse hoče na hitro. Odkar je doma, spet hodi brez kolce. Ja, bila pa bolj počasna, ampak to je znanje, nekaj kar dušena. Svojim otrokom žal ni mogla pripovedovati o holokaustu. S možem sta vse poskusila. Čakovanje je taborišče kazalo svojo krutost. Zato pa je vesela vsake možnosti pričevanja. Vsakega povabila med nami. Kakšen kup njihovih pisanj ima. Podpisovali, pisma se lahko srdionče stavili. In vprašanje, ki je posebej ostalo v spominu, Tu pa ste povedali, niste pa povedali, kje ste imali moč. nikoli jim ni bilo žal odločitve, da so se takrat pri Furstove namesto, da bi šle v Ameriko, vrnile v Mursko Soboto. Da bi hotela biti kjer samo tu doma. To je moj dom, to je moja država. Hvala lepa. Ne glede na to, da je bil slab zvok, mislim, da sporočilnost je jasna. Mogoče nadaljujeva kar z vprašanjem gospe, katera je prejela večkrat takšno vprašanje, kje je mala moč? Gospod Matjaž, vi ste tudi sin taboriščnice, jaz menim, da nam boste lahko kar veliko povedali, kje so imale moč ženske, ki so preživele, zakaj o tem niso želele govoriti. In pa seveda vse, kar se je dogajalo tudi tako v taboriščih, kot tudi seveda v obdobju, ko so prišle domov in so se te stiske želele povedati, pa nekako niso mogle. Izvolite. Hvala lepa za besedo. Najprej mi dovolite, da se v imenu taboriščnega odbora vseh še živečih internirank, njihovih svojcev, druge, tretje, četrte generacije, ki se trudimo ohranjati spomin in vrednote,
posebej gospe župani in vsem vam, učenci, dijaki, profesori, vsi ostali, res zahvalim za to, da ste se vzeli čas in da boste, upam, lahko razumeli, zakaj je ohranjanje spomina in vrednot tako pomembno, predvsem v današnjih časih, ko vidimo, da mir ni več samoumeven. Če se najprej dotaknemo gospe Erike, kje so jemale moč? Nekaj morate vedeti. Predstavili smo predstavnico judovske skupnosti v Sloveniji. Samo naš namen tudi danes je ta, da vam sporočimo, predvsem mladi generaciji, ki boste slej ko prej prevzeli vodenje tega sveta po svojih željah, po svojem vedenju, da ne boste počeli napak, ki so bile usodne za generacijo, o kateri govorimo. In te vrednote solidarnosti, strpnosti, razumevanja so še kako aktualne in pomembne danes. Sama gospa županja je povedala, koliko žarišč je vojnih v svetu. Če samo pogledamo ta invazija Rusije na Ukrajino ali dogodek v judovske države Izrael v Gazi, so popolnoma enaki kot dogodki izpred 80 let, ko je Nemčija napadla Poljsko. Tudi preko te nestrpnosti, ekonomske krize, ki so v svetu, so nekako podlaga za to, da se lahko ponovno resno zamislimo, da ne gremo spet nazaj po neki tragični poti. Rad pa bi povedal predvsem to, da te mlada dekleta so bile predvsem prvič tudi Erika, ne glede na to, da je bila judovska pripadnica, je bila zavedna Slovenka, ponosna Slovenka. Bila je mlada, hotela je imela je možnost, ste videli, da se preseli v Ameriko, pa je želela živeti med ljudmi, ki jih je poznala, ki jih je cenila, s katerimi je delila otroštvo, najlepše trenutke življenja. In to domoljubje, ta zavedanje, da pripadaš neki skupnosti s ponosom in da želiš to skupnost nadgrajevati, je še kako pomembna, tudi za vas mlajšo populacijo. Sam, kot vidite, sem sin taboriščnice. Tole pred vami je obleka moje mame. Hotel sem vam povedati par nekih osnovnih podatkov, kaj pomeni beseda holokaust, kaj pomeni taborišče, kaj pomeni interniranec, izgnanec, da kot mladi ljudje potem sami poiščete več o stvarih, ki so se dogajale. Ni bilo enostavno. Kot vzrok za internacijo je bil predvsem ta, da je nemški okupator želel izbrisati Slovenijo iz sveta. Slovenski narod je bil obsojen na genocid in tega se mi kot mladi, vi mladi morate zavedati. Zelo malo govorimo o tem, smo globalna družba in sprejeli smo to, tudi globalno logiko blagovne znamke. In holokaust je množično, sistematično uničevanje predvsem Judov, pa tudi drugih narodov, med katerimi so bili Slovani bistveno bolj izpostavljeni in v tem kontekstu še posebej Slovenci, in da se moramo zavedati, da če se ne bi uprli, ne bi preživeli in ne bi danes imeli svoje lastne preljube domovine Slovenije, svojega jezika in svojega ponosa. In to sporočilo se svojci, predvsem pa sinovi in hčere teh naših deklet, ki so se do svojega, pozne starosti trudile, da na raznih srečanjih, prireditvah, ki jih organiziramo, ali vsakoletno srečanje v Portorožu, ali pogovor dijakov in internirank. Zelo smo bili ponosni, da je predsednik države, bivši predsednik države Borut Pahor v svoji 10-letnem mandatu večkrat gostil v predsedniški palači
dijake tako iz Slovenije, kot iz zamejstva, predvsem iz slovenske gimnazije v Celovcu, kot iz Gorice, liceja, da so te dijaki iz prve roke zvedeli njihovo sporočilo. Sporočilo je bilo pa samo eno. Bile smo mlade toliko, kot ste sedaj vi. Zavedajte se tega. Bili smo obsojeni, spremljali smo dnevno, kako zapirajo intelektualce, pomembne ljudi, kako uporne familije izginjajo, kako so se ljudje bežali v gozd, da so se ohranili življenja. In to je bil tisti osnovni kredo, zakaj so se uprle tako ogromni sili, kot je bila takrat nacistična Nemčija, ker so hotele ohraniti slovenstvo in slovenski rod. Niso bile ideološko, to je bilo res iskreno domoljubje in iskrena tista želja po temu, da ohrani svoj narod in svojo prvotno bit. Moram še nekaj poudariti. Vse ta naša dekleta, ki so šla v ta proces taborišča, so imele na obleki, kot vidite, pri vhodu v taborišče so dobile številko, morale se oddati svoja civilna oblačila, so jim pobrali čisto vse, dobile so delovno haljo, dobile so, če so imele srečo, coklje ali čevlje z lesenimi podplati, nogavic niso poznali, spodnjega perila niso poznali, da ne govorimo o tem, kakšne so bile higienske razmere, kakšno je bilo, ker ko so prišle v taborišče, so jih najprej z lizolom dezinficirali, to je jedka tekočina, zelo pekoča, nato so jih šli so v skupinske tuše, dobili so jih preoblekli in jih strpali v karanteno za 2 ali 3 tedne, da so ugotovili, da ne bi kakšne nalezljive bolezni prinesli v taborišče. V tistem času vsi tisti, ki so bili oslabeli v karanteni, so končali v dimnikih krematorijev. Potem so pa iz te faze izolacije prešli v taborišča. Sam koncept taborišča je bil zasnovan tako, da je bil res ponižanje do onemoglosti. Vsem so dali vedeti, da so tu nič in da je njihov namen samo ta, da jih bojo izkoriščali do smrti, do onemoglosti. Taborišča so se razlikovale po uničevalnih in po delovnih taboriščih. Tudi to je pomembno, da veste, da so Slovenci pored tega, da vsi te, ki so se zavedali nevarnosti in so se take ali drugačne načine uprli, so šli v uničevalna taborišča. Najbolj znano je bil Auschwitz, za ženske pa največje uničevalno taborišče Ravensbrück v Nemčiji. In večina Slovenk, ki je šla v taborišča, je končala v taborišču Ravensbrück. Najprej na začetku so bila vsa ta prva dekleta odpeljana v Auschwitz, kjer ste videli zloglasnega kolega zdravnika Mengeleja, ki je izvajal res nečloveške medicinske poizkuse na zdravih mladih dekletih. In med drugim je tudi moja mama bila del poskusni zajček doktorja Mengeleja, ki ga je opisovala kot mladega, lepega, prijaznega človeka. Ni mogla verjeti, da lahko v njemu tak zverinski, uničevalni, nečloveški čut. Ker on je na teh naših Slovenkah izvajal, konkretno na moji mami, je hotel ugotoviti, kako nemški vojak na fronti preživi ob hudi poškodbi, ob raztrganini, ob zlomu stegnenice, brez medicinskih pripomočkov ali zdravil, ali lahko preživi ali ne. In on se je recimo ta eksperiment počel na mami, in ko jo je zagledal, da je ženska še vedno v taborišču, ni mogel verjeti svojim očem. To so bile mlada dekleta, bile so medsebojno
neverjetno povezane, predvsem Slovenke. One so se že ob samem prihodu zavedale, da če bojo povezane, če bojo medsebojno skrbele, če bojo tovariške, solidarne, potem lahko te grozote preživijo, drugače pa ne. In to, recimo, kjer ni nikjer poudarjeno pa zapisano, pa verjemite, 40 let jih spremljam v tem njihovem življenjskem obdobju, na različne načine, ni bilo to javno prezentirano, ker dekleta so zelo težko govorile o teh dogodkih v taborišču, ampak ko sem bil navzoč, ko so se medsebojno pogovarjali, a se spomniš tega, a se spomniš onega, prostite, a se spomniš, kako smo na Apel placu cele noči za kazen, gole stale pri minus 15 stopinjah in čakale, kako se bojo SS-ovci odločili, kaj bojo storili z nami. Bile so toliko solidarne, da v prvi vrsti, tiste, ki so stale v prvih vrstah, ko so na njih naščuvale te nemške ovčarje, da so jih grizli iz čiste objesnosti, da so se menjavale, da niso bile ene do smrti pogrižene, ampak da so se zamenjale v prvih vrstah in se tako na nek način ohranjale preko ta življenja. No. In to je tisto, kar je pomembno, da se zavedate, da so bile res so bile zgled tega, kako so skrbele ena za drugo. In tudi potem, recimo, ko smo bili v civilu, ko smo imeli te dogodke, srečanja, povezave, bi morali videti, kako so te punce se razveselile ene druge. Kako je bilo to res čustveno videti, to njihovo res iskreno prijateljstvo, iskreno v tem, kako si, kako živiš, kaj je, res tista pristna človeška skrb. No. To, če ne vidiš in doživiš, vam težko predstavim, ampak probajte razumeti, da to je bilo tisto, kar je te dekleta bogatilo, da so lahko z edinim orožjem, ki so ga imele, to je življenjem, preživele te grozote taborišč in ohranile slovenstvo in slovenski rod. In še nekaj, pisatelj Boris Pahor je enkrat, ko je pač bil tudi naš slavnostni govornik v Portorožu, posebej govoril o ženskah, o sentimentu žensk, poudaril pomen, zakaj se je okupator odločil, da vprašanje slovenskega obstoja veže ravno na ženska vprašanja, ker se je zavedal, da je ženska, mati, tista celica, najbolj ranljiva celica vsakega naroda. Je prva, ki da slovensko besedo v zibko in tako naprej, in vedel je, da je tu narod najbolj ranljiv. In ravno zato je toliko ženske populacije iz Slovenije končalo v teh uničevalnih taboriščih. No. Če smem, samo še številkami grozno, no, kar se dogaja, verjetno je zelo težko o tem govoriti, kot tudi vsem preživelim, ki so potem vse to tudi povedale. To mora biti živ spomin, tako kot rečemo, in o tem se moramo pogovarjati in o tem moramo tudi naše mlajše generacije seznanjati. V taborišče je bilo z območja Slovenije med drugo svetovno vojno izseljenih več kot 60 000 ljudi, poslanih 22 000 Slovenk, v domovino se jih pa ni vrnilo kar 12 000. Se spomnim, ko sva se srečala tudi na kavi in ste mi omenili, kakšna je bila to povezava, kakšne so bile prijateljice, kolegice, predvsem je ostalo v spominu tudi, da tam ni bilo hrane. Ne? Poleg vseh teh grozodejstev, kar ste zdaj opisovali, nam lahko oziroma delite z učenci in pa z dijaki, kako so preživeli tudi to, da hrane ni bilo. Imele so okoli 20 kil, to smo lahko 20, tam nekje do 30 kil, plus tega so fizično mogli delati in bile pa seveda zoperstavljene tem groznim nečloveškim dejanjem. Ja, pored tega, da je 12 360 Slovenk končalo svoje življenje v dimnikih krematorijev, je preko 62 000 jih je šlo skozi taborišča, 80 000 Slovencev je bilo izgnanih, taka številka je tudi bila prisilno mobiliziranih v nemško vojsko, ki so tudi končali na ruski fronti. Skratka, da se zavedate, kako
kakšne so to številke za tako majhen narod, kot smo Slovenci, ampak tako ponosen in tako domoljuben, pa tudi mislim, da smo edinstveni na svetu in je prav, da to vrednoto znamo ohraniti, se jo zavedati in jo medsebojno gojiti. Da gojimo strpnost, solidarnost, tovarištvo, kajti zelo lahko je preideti na sovražno, tisto pa začne rojevati vse mogoča hudodelstva, tudi tista, ki so nepredstavljiva. Če odgovorim na vprašanje glede hrane, nekaj se morate zavedati, to niso bile, kot je marsikdo v ironiji ali na spletu se izraža, kako so bile na počitnicah. Te počitnice so izgledale zelo, zelo v današnjih predstavah nepredstavljive. Ob 5. zjutraj so vstajali, takoj so barake so bile, rekel, vzdušje je bilo nemogoče, barake prenatrpane, na pogradih lesenih so v 3 etažah ležali eni nad drugim. Govoril sem o higieni, ki jo praktično ni bilo, ker pored tega, da so imeli umivalnico pa WC, je bilo to v baraki, kjer je bilo 1000 ljudi, 10 pip pa 10 stranišč. Lahko si to predstavljate, ampak ni bilo to na razpolago, bilo je časovno omejeno. Že so jih klicali na apelplac, na preštevanje. Istočasno je skupina, ki je šla po tako imenovano hrano od internirank, je to hrano, ki je bila več ali manj pogreta voda in košček kruha, prinesla in istočasno morala poskrbeti za tiste, ki so preko noči umrli, da so umrle odnesli iz prostorov barak. Že je bil apelplac, kjer so jih prešteli in ob 6. zjutraj odšli na delo. Delo ali v taborišču, ponavadi so bile, vse te velika taborišča so, samo Ravensbrück recimo je imel 90 podružnic. V velikih nemških industrijskih centrih, kjer so te interniranke prisilno delale, v glavnem v vojaški industriji. Tako da tudi v teh, rekel, podružnicah je bil režim zelo podoben. Delale so po 12 ur in tiste, ki so delale izven taborišča, so bile še toliko bolj izpostavljene hujšemu terorju in težje so preživele, ker večina jih je končala ali obnemoglih ali pretepenih, ker niso dosegale zaradi podhranjenosti, izčrpanosti tistih norm, ki so jih se v glavah, tako SS-ovski pazniki, kot še hujši kapoti, to so bili pa taboriščnike ali taboriščniki, ki so se pa prilizovali okupatorju s tem, da so tekmovali, kdo bo izvajal večji teror nad interniranke. Tako da... So si pa pripovedovali tudi zgodbe med sabo, da so se spodbujale, bodrile, kakšne večere bodo kuhale, mogoče še to delite? Zelo zanimivo, lejte, prva doktorica znanosti, dr. Angela Piskernik, koroška Slovenka, je v taborišču, ko so, zamislite si, kako so psihološko si medsebojno pomagale. V tisti grozni lakoti, v tistem groznem pomanjkanju je okrog sebe zbrala dekleta, ki so ji pripovedovali recepte. Kaj kuhajo ob nedeljah, kako pripravijo eno jed, kako pripravijo drugo jed in te recepte, če smem tako jih imenovati, je ona zbirala v eni drobni, majhni knjižici, ki jo je prinesla tudi iz taborišča. Lahko si predstavljate, kako je to res čuvala, ker so bili vsak dan pregledi, pretresi postelj, ko je bilo recimo zelo hudo, če si vstal brez menaške, ki so jo dobile na začetku, seveda pribora ne, in da če nisi imel posode, tudi hrane nisi mogel dobiti. Skratka, v tistem strašnem pomanjkanju in grozi so se tudi dogajale in kraje, košček kruha je bila prava valuta, ker si ga lahko zamenjal, recimo, ko je bilo zima, ko si v taki obleki stal na tistem mrazu, ko je nekdo dobil v paketu jopico, da je s koščkom kruha zamenjal za tisto jopico, ki mu je puncam omogočila preživetje, ali pa da so ostale zdrave, da niso
zbolele in končale svojo življenjsko pot. No. Gospod Matjaž, mogoče se dotaknemo še ene teme. To niso bile zgolj ženske, seveda tudi moški, ampak v taborišče so bili napoteni tudi otroci. Ja. Še predno dam ponovno besedo, si bomo ogledali še eno pričevanje preživelega otroka. Ko je sam dopolnil dobro leto, lahko po vojni pripovedovala mati. Preživela je Auschwitz in Ravensbrück in se po vojni vrnila domov. Povedala mu je, da je sama pri sebi vedela, da Auschwitza ne bo preživel. Ona pa bo. Ker ima 3 otroke in da mora preživeti, ker če ne, ni vedela, kako pa to znamo. In kaj je zagrešila družina Deželakovi, da je postala sestavni del Himmlerjevega odloka? Nič. Le da je pri njih na velikem gruntu živel tudi stric, ki Nemcem ni bil po volji. Dejansko je res hotel partizani, pa so ga prej gledali izdalj, pa je šel v Stari Piskar in tam je končal kot talc. Za nas bi jaz rekel, da za nas to velja kot posreča. Zanimivo je bilo, kako je bilo posrejeno, bili so posrejeni isti dan zjutraj, v pol 4 je nemška malica prišla v vas. Očeta Ferdinanda in mamo Terezija so iz Celja odpeljali v Auschwitz. 3 sinovi, Adolf, Ferdinand in dobro leto dni stari Ivan, pa so se selili po abecedi in glede na starost po različnih otroških taboriščih v Nemčiji. Ivana najprej odpeljejo v Leipzig, v Lebensborn. Če to prevedemo, Lebensborn pomeni vrelec življenja. Ivan oziroma po novem Johan ali Hans je bil primeren za posvojitev. Dalo se ga bo prosvojiti od pravega predstavnika nemškega rajha, brez spomina, odkud je prišel. Jaz sem dal skozi rasno čistost in nekako sem jaz zabil, da sem južni Nemec, to nekje Münchenčan. Ne? To sem jaz nekako dobil spričevalo. Danes, ko je živ dedek, je šele prav ozavestil dogodke tistega leta. Se ne moreš predstavljati, da nekdo vzame materi leto dni starega otroka. Sočustvuje s svojima starejšima bratoma. Ker jaz dejansko se zavedam samo proti koncu, ker so Nemčijo bombardirali, ker je noč postala dan. Takrat 4-letni Hans je bil pred koncem vojne tudi pred tem, da tam gor v Nemčiji tudi uradno dobi novo, nemško mamo. Vendar ko se Terezija Deželak po vojni vrne iz taborišča domov, se poveže z Rdečim križem in ostalimi organizacijami. Vse 3 sinove najdejo, vse 3 dobi nazaj. Prva 2 takoj, mene pa tudi ne. Čeprav jo je nemška mama prosila, češ ti imaš 3 sinove, daj pusti mi tega najmlajšega. Mati moja je rekla, če bi imela 10, enega ne bi dala. Pa čeprav je nemška mama obljubljala za Hansa šolen in izobrazbo, lepo življenje. Je rekla moja mama, da bom tudi klej. Dejansko sem tudi šole potem kar solidno tudi tukaj napravil. Johan ali Hans, dobil je golensko različico imena Janez, se je vrnil domov, ponovem vrh nad Laškim, kako drugače kot le nemško govoreč. Ljudi se je bal, kaj pa če ga kdo kaj vpraša, ki bo nemško odgovoril, se drugače nič ne zna. Težko so ljudje takrat slišali nemško besedo, takoj po vojni. Najprej se je izučil za vaškega kovača, potem zaključil srednjo tehnično šolo v Celju in še strojno fakulteto v Ljubljani. Brez štipendije ne bi šlo. 2 ponudbi je dobil, pa se je odločil za Tomos v Kopju, tudi zaradi mame. Stalno je sanjala, da bi rada morje videla. Žal je prej umrla, prav takrat, ko je nastopil prvo službo. Zaobljuba pa je bila izpolnjena. Janez je v svoji poklicni karieri postavil več kot 30 tovarn po celem svetu. Hvala lepa. Danes je že Hvala. Tudi otroci. No, to je še ena od zgodb, ki jih želimo, da se slovenska javnost izve, ker se je praktično prikrita slovenskemu narodu ukradeni otroci. Avgusta meseca leta 1942 se je v prvi celjski osnovni šoli Gestapo pripeljal vse te slovenske matere z otroki in jih nasilno ločil. Cirka 660 otrok je bilo odtrganih iz naročja mater,
slovenskih in jih je z 2 posebnima transportoma odpeljalo najprej v Graz, kjer so jih, kot je dejal Janez, rasno ocenili, ali so po zunanjem izgledu podobni arijski rasi ali ne, če ustrezajo tem visokim kriterijem nadrase, in jih potem namenili dojenčke kot materam, nemškim, predvsem gestapovkam, ki niso mogle imeti otroke, da so dobile svoje zadoščenje. Malo starejše, kot je bil Janez, bratje, pa to so bili pa že v internate, tako imenovane v Kastel v Nemčijo, kjer so jih vzgajali kot za bodoče nemške vojake, no. Ker so bili pač že toliko, da so se zavedali, da ne bojo uspeli pač jih integrirati v neko nemško družino, ampak so jih prevzgajali v bodoče vojake, no. In to je, nepredstavljivo, ne vem, če si lahko predstavljate, kako bi danes izgledalo, da materi iz naročja vzameš svojega otroka in ga v bistvu na ta način narediš pravega, pomembnega arijskega državljana, no. Mislim, ta genocid je zelo lepo opisan. Maja Weiss je Banditenkinder, slovenskemu narodu ukradeni otroci, je dokumentarni film, ki o teh zgodbah govori, o vseh njihovih dogodkih v Nemčiji, kako so tam doživljali to novo domovino, te nove starše ali pa nove pogoje življenja v teh internatih, no. To je zgodba, ki ne vem, če jo poznate, prav pa, da jo poznate, in to tisto, kar sem hotel prej povedati. Na vse mogoče načine so želeli slovenski narod uničiti. In zato je prav, da se zavedamo, kako nevarne so te situacije, ki se v svetu pojavijo in ki pripeljejo do teh, rekel, nečloveških dejanj, no. In zato res to v bistvu sporočilo te naše, rekel, generacije naših ponosnih mater, ki so žal, zdaj večina teh je ali preminila, ali so pa že res v pozni življenjski starosti in recimo ne morejo biti več žive pričevalke. Zato je na njihovih svojcih najbližjih, da se trudimo z enako elanom, z enako voljo in požrtvovanjem, da vam, mlajši populaciji, ki boste res krojili ta svet slej ko prej, prenesemo vse te informacije, zato da ne boste ponavljali istih napak, ki jih je v bistvu počela generacija pred 80 leti in da so pač prispevale do takih, rekel, svetovnega gorja, kot je bila druga svetovna vojna, no. In zato ta otok miru, ta poudarek na tovarištvu. Želel sem vam res poudariti, kako so živele, ne da so to prazne besede, ampak kako so udejanjale to solidarnost, to medsebojno skrb, to tovarištvo, da so lahko preživele in tudi potem, kar je bilo zelo pomembno, ta populacija je bila mlada. Marsikdo, ko je prišla svoboda, komaj so se lahko vrnili. Mama je imela 30 kil, tifus. Prišla je šele konec novembra 45 domov, ko je toliko bila sposobna zdravstvena za pot, lastna mati jo ni spoznala, ko je prišla domov. Prvič ni najdla doma, ker so jih pač zaradi njenega, rekel, uporniškega, kot partizanko in kot aktivistko, preselili celotno familijo v delovna taborišča in tako ni prvič prišla ne na dom, drugič pa prišla čisto druga oseba. In tudi to, da so te ljudje znali te psihološke travme, te posttraumatske sindrome taborišč znali preživeti in se vklopiti v normalno življenje, je zelo pomembno, da so bili tudi tako močni, preko naravna selekcija v taborišču, slabiči, zelo v narekovajih, so končali žal v taboriščih. Tisti, ki pa so imeli to življenjsko moč, so pa preživeli in
se potem tudi znali vklopiti v družbo. Konkretno recimo tukaj je bil prikazan Janez Deželak. On je, kot ste videli, bil pač en najmlajših internirancev, ne? Ampak je bil potem v življenju uspešen gospodarstvenik, ustanovitelj Terma Škofja Loke, 150 tovarn izolacijskega materiala po celem svetu je recimo postavil na noge, no? Skratka, znal je tudi živeti, ne, svoje življenjske sanje in ustvariti tisto, za kar se vsi trudimo, da v življenju počnemo. Hvala lepa. Jaz bi mogoče na tem mestu dala zdaj glas mladim. Ja, veselje. Res je, da druga svetovna vojna daleč zadaj 80 leti, pa vendar, tako kot je gospod povedal, moramo jasno in glasno obsoditi vsakršno vrsto nasilja, sploh to vrstno. Tako da tukaj imate zelo imenitnega gosta, ki vam lahko res skoraj iz prve roke pove, je kakšno vprašanje na temo, kar se je dogajalo v taboriščih, zgodbah, kako je bilo potem, ko so se vrnili domov. Mogoče profesorice, profesori. Izvolite. Zdaj, naslov tega dogodka danes je, kako ohraniti naš otok miru. Zdaj, zakaj pravzaprav? Videli smo, to je spomina, ne, ki pač mora živeti, v bistvu lahko gledamo na to kot na neko grozoto, ki se morda lahko ponovi. Ne. Tudi ni bila samo druga svetovna vojna, bila je potem tudi osamosvojitvena vojna oziroma razpad Jugoslavije. Zakaj pravzaprav ta naslov? Ja, čist konkretno se vidi že danes, recimo samo v Ukrajini ali pa v Gazi, da se preko zgodba na nek način ponavlja, ne? Da se ta neki višji interesi, ekonomski, rasni, preko kapitalistični, se pravi, bitka za surovine, za prostor, za vodo, še lahko odraža v teh grozotah vojne, no. In zato moramo biti pozorni in ne nasedati, ker ti manipulatorjev je ogromno, hitro pride do blatenja, do nekoga, da ga izločiš iz svoje sredine, da si do njega sovražen, nestrpen. Težje je pa biti prijatelj, tovariš, sodelavec, gojiti neko empatijo do sočloveka, kajti le to nas kot družbo bogati in omogoča, da živimo v tem otoku miru, kot je Slovenija, ker moramo se zavedati, da smo na tem prostoru stali in obstali, da smo najbolj zahodni slovanski narod, na meji Romanov in Germanov, da smo podvrženi močni asimilaciji, ekonomski asimilaciji in da se moramo zavedati, da bomo samo skupnimi močmi na tem prostoru tudi stali in obstali še naprej kot domovina, kot srečen otok miru, kot prostor, kjer želimo živeti, da smo ponosni Slovenci, da nam to res nekaj pomeni in da to znamo tudi udejanjati v dejanjih in v besedah. Mogoče, če samo dopolnimo, kako lahko tudi otok miru gledamo, se pravi v sami Sloveniji, kot tudi v lokalni skupnosti, kot tudi v vsaki šoli, kot tudi v vsaki družini. Kar pomeni, da, kot sem prej uvodoma tudi povedala, obsojamo vsakršno vrsto nasilja, sploh to vrstno, kar smo ga danes bili priča in videti in slišati, tudi medvrstniško nasilje, o čemer se vi zdaj res veliko pogovarjate v šolah. Nasilje kakršnokoli ni sprejemljivo. Bodimo strpni, dajmo se povezati, dajmo biti človek do človeka, spodbujati, pomagati. In to so te vrednote, ki se lahko v bistvu iz celotne te zgodbe naučimo. Kako preživeti in odkje gospe moč, da je preživela. In kot je rekla, njo skozi žene, nekaj jo vedno žene, še zdaj jo žene. Žene seveda želja po življenju. Kar pa pomeni v zdravem življenju, v smislu strpnosti, poštenosti, povezovanja, sodelovanja in neizločanja, ne glede na raso, ne glede na veroizpoved, ne glede na to, glede na socialni status in tako naprej. Vem, da to imate tega toliko veliko v šoli, tudi doma vas verjetno starši okupirajo, ampak medvrstniško nasilje lahko eden od stvari, ki potem eskalira v kakšno drugo vrsto nasilja in tega se ne smemo dovoliti. Naj nas spomin na drugo svetovno vojno in na vse vojne in na vse žrtve opominja na to.
Hvala lepa gostu, hvala lepa vsem vam, profesori, dijaki, učenci.